Zdravo. Tale del bo malenkost daljši. V njem si bomo pogledali eno stvar, ko jo snemam zdaj že drugič, ker je live stream neki zaštekl in je posnelo oziroma prestreamalo samo tisti del, ker sem vam pokazal, kako dodati ime našemu uporabniku. Tako da si bomo zdaj še pogledali ene dve stvari, kar se tiče varnosti naše aplikacije. Druga stvar, ko si bomo pogledali, pa kako našo aplikacijo hostati na Heroku, ko je en pač free hosting. Oziroma, ni nujno free, ampak ima tudi free verzijo. Zdaj pa gremo kar najprej v to varnostno stvar, o kjer jaz sem govoril. Mi smo odstranili tele linke edit pa destroy za uporabni, za poste, ko jih nismo mi ustvarili. Kar je ful cool, ful dobra uporabniška izkušnja, da če jaz grem na tale, grem na njihov post, kjer piše, da najrajši je špagete, ga ne moram urejati. Kar je zelo dobro za uporabnika, ampak, če sem pa jaz en, ko ima zle na mene, pa lahko tudi dam slash edit, mi vidim, da lahko še zmeri tale post uredim in ga lahko spremenim na evo ga. In zdaj sem jaz kot nek hacker spremenil post, ko sploh ni bil moj. V bazi noter se ne bo videlo, da sem jaz spremenil ta post. Videlo se bo sam, da je bil post spremenjen in pa datum, kdaj je bil spremenjen. Ampak kar se tiče moje aplikacije, je to še zmeri lastnik remenih. Sam on je imel dostop do tega, on je to urejo, kar pa ni res. Tako da to je kar velika ranljivost trenutno. Je ena dobra stvar pri tem, če grem tule v eno okno, kjer nisem upisan noter, pa probam to enako stvar narediti, me vrže na login. Se pravi, jaz moram vsaj prijavljen uporabnik biti, se pravi, da toliko ljudi, kakor je registriranih na naši strani, toliko ljudi bo lahko uporabljalo ta exploit. Druga stvar pa je, da jaz če grem zdaj na new post, pa kliknem kar create post, lahko ustvarim prazen post. Ta stvar zdaj pa niti iz frontenda ni zavarovana, kaj šele iz backenda, tako da je tudi ena grda ranljivost zaradi integritete naših podatkov, ker nam lahko en nabije noter praznih postov in je naša spletna stran oziroma naš blog zgubi cel pomen, ker ni prijazno uporabniku, ima not podatke, ko niso, pač nima neke vrednosti. Tako da bomo najprej to dvoje uredili. Pa začnimo najprej mogoče kar za tem, kar sem zdaj na koncu pokazal. Ko ti ustvariš na post, da morate biti upisana naslov pa telo našega posta. Pa gremo kar na kodo. To bomo zavarovali najprej z frontendom. Če grem tule, pa kar potestiramo, kaj je treba tu narediti, na nivoju HTML-ja lahko jaz tele naše inpute zeditam, pa dam tule noter zram eno polje, ko se mu reče required, je enako required. Takle, pa potrdim. In zdaj, če dam jaz tule create post, mi napiše HTML, please fill out this field. Kar je super, in bomo najprej zavarovali na tak način. Bomo šli na tale naš views, posts in pa form, kjer imamo našo new pa edit formo za naše poste. In bomo tule za text field, pa za title, pa text serija za body zraven dodali required true. In enako bomo dodali še tudi spodaj za body. Evo ga, shranim. Refresham stran. In zdaj, ko sem tole not opisal, vidim, da imam required že po defaultu enako za tale moj text area. Se pravi, jaz, ko sem tule v tale moj Ruby generator za HTML inpute vpisal required true, je meni vedelo, da mi more dodati to v mojo HTML značko. In zdaj, če dam tule create post, rabim to upisati in rabim to upisati.
In zdaj, kakor ste si verjetno že tudi sami prišli gor, spet, to je ful dobro za enega uporabnika, ne more po nesreči pozabiti naslova, ampak, če imaš pa ti neke zle namene, lahko je spet tale teksterja uredim noter v mojemu inspektorju in objavim brez telesa nek blog post. Pa gremo zdaj to popraviti na nivoju baze. V tem našem primeru se bomo tega lotili na nivoju modela. Bom tale form zdaj zaprl, ker sem ga uredil, in bomo šli na naš model post. Zaenkrat imamo v modelu post samo belongs to user. In si bomo pogledali eno stvar, ko se reče validation. Pa gremo kar najprej pogooglati, kaj nam mogoče Google pove o tem. Pa bom napisal Rails validation. In če grem prvo stvar pogledati, vidim active record validation. In imamo en example. Validates name presence true. In vidimo, da bo tule preverilo, če naredimo osebo, kjer ima ime, pa damo not metodo valid, nam vrne true, če pa nima imena, nam pa vrne false. Se pravi, tale vrstica nam bo nekako v bazi, na nivoju modela oziroma baze, preverila, ali more biti neko polje ali ne. Zdaj, če gremo dol po scrollat, vidimo, da imamo tukaj ogromno nekih možnosti, ko še lahko. Lahko damo mi neke custom message, lahko not pišemo regex, da je, in s tem preverimo, da je en res vpisal svojo telefonsko številko, in ne noter, kar nekih drugih črk in tak naprej. V glavnem, te validacije so res močne. Tule vidimo, da je lahko prazno, če pa ni prazno, pa more biti dolgo točen 5 mest. Tule imamo neke custom message in tak naprej. Skratka, če bote kdaj delali kak svoj bolj resen app, pa tudi svoje te projekte za oceno je tale stran res zelo uporabna, da vidite, kaj vse lahko naredite. In bomo mi tule dali validates title, presence true, in pa validates body, presence true. Evo ga. Zdaj bom jaz lahko tole zaprl. Šel nazaj probati nek nov blog post narediti. Se bom izognil mojih HTML validacij. Bom tale required od strano. Body bom opisal, title bom pustil prazen, dal create post in me vrže nazaj na tale page in mi napiše title can be blank. Zdaj ste videli, lahko bi tukaj neke custom message delo in tak naprej. Tega jaz zaenkrat ne bom, lahko si sami pogledate. Meni je pomembno, da sem pač, da smo naredili nek safety, v katerem bomo mi preprečili enemu, ko zna, mogoče mimo frontenda priditi, ali pa mogoče kjerga, ko ima zelo star Internet Explorer, pa mu ta naš HTML ne bi preprečil, da gre skozi. Skratka, nek fail safe. Zelo pomembno je, da imamo mi zmeri nevarnost sam na frontendu, ker do frontenda ima dostop uporabnik in zmeri najde kako polje kak način, kak to obiditi. Meri je pomembno, da imamo mi v backendu stvari zavarovane. Na enak način, kot je pomembno, da zmeri, ko imamo mi nek user input, da ga rabimo prestrešiti in pregledati, da je res urejo ta input. To vete verjetno že, ko ste se v PHP učili v SQL injectingu, ali pa če ste delali kake text editor in not, ko podpira HTML, vete, da ste rabili tam not tudi sanitizira, da vam nikdo kaj zelo namernega HTML enot napisal. Ok. Je pa zadnja stvar, kar se tiče te varnosti, ko bomo mi zaenkrat naredili, tule lahko jaz napišem edit in grem kar da can post enmo urejati. Pa ne sam to, če bi jaz tule pravilno zgeneriral request, bi ga lahko tudi destroyil, ali pa celo oziroma update ga lahko itak, bi ga lahko tudi celo destroyil, kar je še veliko hujiš kot pa editanje. In gremo si kar tole pogledati. Zdaj, kako mi sploh vemo, da je ta post naš? Če gremo recimo tule na edit, vidimo tule zgore, da nam bo najprej
šlo na set post, ker vidimo, da tule se nam v before action izvede set post, na show, edit, update, pa destroy. Se pravi, na edit bomo šli najprej tule dol do private in tule set post. Private, to sem pač že bi mogli verjetno vedeti, kaj so to privatne funkcije, skratka, ne moramo jih klicati iz nekih drugih mest, samo temljem našem kontrolerju. In imamo set post in nam nastavi spremenljivko post na post, ko nam ga najde preko ID-ja, se pravi, ID mi upišemo tule v URL-ju, se pravi edit, imamo tule v URL-ju ID 7, nam ga najde, nastavi in zdaj ga imamo tule v editu, se pravi, imamo nastavljeno spremenljivko. Zdaj pa tale naš post, pa dajmo kar si pogledati, kako lahko tudi malo debugamo. Pa bom dal raise, af na post.toyaml. ToYaml je v bistvu YAML, se niti ne vem, kaj pomeni točno. Lahko pogooglam. YAML je ja, nek data serialized language, podobno kot XML in podobno. Skratka, da nam bo to na nek malepši način izpisalo. Raise je pa, dvigne nam error, v erroru nam bo pa not izpisalo tole. To je v glavnem, zna biti dobro urodje za debugat. Evo ga, tule nam napiše nek runtime error in tule nam tudi vidimo naše parametre, da je ID 7, pa tule vidimo, kaj nam je raisal tale naš active model post. Ampak tule spodi imamo pa mi en gem, ko imamo minuter terminal in tole je zelo uporabno. In če jaz tule napišem af na post, vidim, da ga imam tule in dejansko jaz imam moje vse aktivne spremenljivke tudi dostopne, naprimer current user. Evo, tudi recimo session, vidim, da imam cel tukaj. Očitno ne moram clearati screena. Škoda. Dejmo še enkrat tole refreshati, da bi imel prazno tole konzolo. Evo ga. Ok, skratka, gremo si mi pogledati add post. In zdaj vidimo mi, da imamo post, ko ima userja. In vidimo add post.user in tole je user tega posta. Imamo pa current userja. Vidimo, da je current user enak post userju, kar je good. To pomeni, če je post user enak current userju, pol smo mi lahko gor. Če grem pa jaz na en drug post, pa napišem tu at post.user pa current user, pa vidim, da nista ista. In če zdaj jaz dam tole vrstico stran in refresham, pa lagrem sem. Se pravi, jaz bom mogel v temlem editu nekako preveriti, a sta ta dva ista. Zdaj pa mi vemo tudi, da namesto rabo preveriti sem za edit. Jaz bom rabo to preveriti za edit, kjer lahko editiram, za update, kjer mi dejansko upisujemo na to bazo, in pa za destroy, ker mi brišemo iz baze. Se pravi, to je enako kot tale set post, z razliko, da showa ni zraven, oziroma enako kot tale naš authenticate user. In bom dal before action. In zdaj moram jaz napisati, se pravi, moja logika, kako bi se tega lotil, je, da bi napisal nek before action, neko funkcijo, ko se izvrši vsakič pred temi tremi, pred edit, pred update in pred destroy, ko preveri, če smo mi ta uporabnik. In zdaj, kako bi jo poimenoval? Ena opcija je can access, oziroma ne bom. Mogoče kaj več o takelih funkcijah bomo drugič rekli. Taka funkcija, ko ima na koncu vprašaj, ponavadi vrne true ali pa false. Taka funkcija, ko je tole, ko je recimo set post, ponavadi sam nastavi neke spremenljivke. Taka funkcija, ko ima pa nek klicaj, pa včasih kaj prekine, ne glede na to, je kak error ali kaj, naredi neki po svoje. Naprimer, ta naš authenticate user, če mi nismo loginani, nam bo na edit, update, pa destroy strani, rekla, ej, loginat se moraš in nas bo najprej preusmerilo na login page, pol pa šele nazaj, ko bomo mi loginani.
Se pravi, to je ta funkcija, ko ima klicaj na koncu. To spet ni čudežen ta klicaj, to je spet samo pravila pisanja. In zdaj, če bi mi sam imeli neko funkcijo, ko vrne true ali pa false, je smiselno imeti vprašaj na koncu. Zdaj, na prvi pogled se je meni zdelo, da bomo napisali tako funkcijo, ampak ne bomo. Zato, ker mi ne bomo sam vrnali true ali pa false, ampak bomo dejansko tudi enemu rekli, ej, ne smeš biti tu, preusmerili te bomo drugam, pa ti napisali, nimaš tukaj kaj iskati. Tako da bomo imeli bolj funkcijo, kjer je klicaj na koncu. In ji bom dal ime authorize user. Ali pa mogoče malo bolj eksplicit. Ne, ja. Bom kar authorize user. In bom dal klicaj na koncu, zato ker mi je dejansko rekel, ej, stop. In pogledal, a lahko ti tukaj delaš? In če bomo videli, da lahko, rekel, ok, cool, pet naprej. Če ne, ga bomo pa poslali nazaj na root page. Se pravi, tako en joko bomo tukaj v tej funkciji. Pa lahko spet damo tule kar tale accept. Spet tukaj se lahko odločimo, ali bi dal only, edit show pa destroy. Ali pa accept index show. Se pravi, lahko se spet odločimo, rečem mi, to izved samo pred temi funkcijami, ali rečemo izved pred vsemi funkcijami razen temi. Jaz bom tukaj lepustil na tak način, ni preveč važno spet ono pravilo lepe kode, kakor je v tvoji organizaciji oziroma v tvojem podjetju dogovoreno, tak delaš. In bom zdaj šel narediti tole funkcijo. Naredil bom tule spodi, ko so privatne funkcije, ker ne bomo te funkcije do te funkcije nikjer drugje dostopali kot v tejle našem kontrolerju. In mi moramo preveriti, če je current user enak at post.user, jo ne? Ampak to bo v bistvu sam naš pogoj. Mi bomo dejansko, če je, to res bomo mi preusmerili, oziroma če to ni res, bomo mi preusmerili našega uporabnika nekam. Preusmerili ga bomo pa kar nazaj, iz kot je prišel. Bom dal redirect back. Lahko bi mi uporabili tule redirect to, pa dal recimo root, path, ampak redili smo eno ful fajno funkcijo, ko se reče redirect back, ker te preusmeri na strani, z kjer si prišel. Zdaj zna se zgodi, da tvoj brskalnik nima zabeleženo, na kjeri strani si bil, če si mogoče skopiral link, podprl nov browser, window in podobni primeri, zato moramo zram dati fallback option root path. Tukaj bi lahko tudi kaj drugega namesto root path dal, ampak pač, če browser slučajno ve, kaj je back, imamo nek fallback option, če ne bo vedel kam iti, pejt na domačo stran. In zram bom jaz dal še nek alert, alert je tako notice, sam da je drug tip in zdaj tule, če gremo v views, layouts, application, vidimo, da imam notice in pa alert. To je zdaj sam zaradi stylinga. Ko bomo dal temo, bom notice dal neke lepe, zelene barve, pač neko obvestilo, alert bom dal pa rdeče, da je pač neki, ej, nekaj šlo na robe, nekaj ne smeš narediti. In bom, za alert bom dal, nimate dostopa do te strani. Ok. Se pravi, preusmerilo nas bo v vseh primerih razen, se pravi, to smo že v enim drugem vidiču videli, tale unless je tako if, sam da negiram, se pravi, v vseh primerih razen, če bo current user enak post userju. Vemo pa, da bomo imeli mi dostop do te addPost spremenljivke, ker jo nastavimo tu v setPost. SetPost pa pokličemo na vseh funkcijah, ko jih bomo mi tule autorizirali. Se pravi, mi bomo autorizirali na edit, imamo, update imamo in pa destroy tudi imamo. Se pravi, lahko brez problemov uporabimo tule addPost. Če bi pa tule recimo na destroy ne bi imeli tule gor, bi imeli pa problem, ker pol, ko bi mi na destroy klicali authorize user,
pa tule kličemo addPost.user, bi nam vrnalo error, ej, pika user od česa, tole je nul, te spremenljivke sploh nimaš, se pravi bi nam pojamral. Toliko, mogoče malo o tem. To je, mislim, da to. Gremo zdaj refreshat, pogledamo, če tole dela, ne bo vrnil kak error. Missing keyboard, fallback location, ne fallback option. Evo, en zdaj me preusmeri nazaj, nimate dostopa do te strani, se pravi, če grem edita ten post, ko ga lahko, super. Če grem edita ten post, ko ga ne smem, nimam dostopa do te strani, gremo probati enega drugega. Tudi ne gre. In če bi jaz zdaj tukaj letali link od destroy, probo tudi to spufati za nek post, ko ni moj, bi mi enako naredilo, zato ker bi mi tudi šlo najprej na tale before action authorize user. Za tale redirect to redirect back sem se pač zmotil, to je še enkrat pač, tako sem vam rekel, večina stvari si ne rabite zapolniti, pač tale napaka me je koštala mogoče par sekund. Ne splača se vseh teh stvari na pamet zapolniti, ker je tako važno, da vete, da obstaja nek redirect back in ko ti to pogooglaš, ti takoj najde neko dokumentacijo in ostale opcije, kaj lahko ti to upisuješ. Ok. Varnost naše strani je zdaj porihtana. Sem shranil, ne gremo še tole commitat, stay jol, pa vam dal fix. Post authorization, bom commitil, pa pušil. Tule, če pogledate commit history, lahko vidite, da sem jaz to že delal, tako sem rekel, sem pač že posnel to in zdaj sem sam še enkrat naredil za demonstracijo. Ok, naslednja stvar, Heroku. Gremo si pogledati, kaj je Heroku in kako lahko mi tja gor damo naš app. Tale link bom prilepil tudi v tale video. Če napišete deploying Rails to Heroku, imate getting started on Heroku with Rails 6. In imamo tudi vse, kaj rabimo narediti. Rabimo si naložiti Heroku CLI, command line interface, da se lahko pol noter loginamo. Tule vidimo, sem pač naredi nek app in tu se že začne naše delo. Baza, ko jo mi trenutno uporabljamo, oziroma Rails po defaultu uporablja, je SQLite 3. To lahko mi tudi preverimo, če gremo tule v gemfile. Vidimo, da uporabljamo SQLite 3. Namesto tega moramo mi uporabljati PG. PG je PostgreSQL. PostgreSQL je pač baza, ko je profesionalna, hitra. SQLite 3 je full cool, za kak local development, ampak pač Heroku uporablja PostgreSQL in meni se zdi to čisto redo. Sem tole spremenil na gem PG iz SQLite 3, pa tudi tole v komentarju sem spremenil in bom pognal bundle. Idemo tole malo na več tole našo pisavo. Evo ga bundle. Pa tudi mogoče tule noter, evo ga, malinko zveče. Zdaj nam bo inštaliralo. In zdaj vidimo, da bomo mogli tudi spremeniti v config pa database, kako se poveže na našo bazo. By the way, jaz tega le Heroku login, tole ne bom pokazal, ker jaz že imam pač slete in tele inštalacije, nič kaj težkega ni. Tudi tule za PostgreSQL, ko jaz bom sam moj app skonfiguriral na PostgreSQL. Vi si bote mogli PostgreSQL inštalirati na računalnik. To spet ni nič kaj posebnega, zato ne bom pokazal. Pač zdownloadate, zinštalirate, naredite nekega PostgreSQL userja z geslom in pač zelo osnovne stvari, tako da s tem ne bom zelo zgubljal preveč časa. Bom si vzel čas, pa vam rajši pokazal tole, kako vse narediti na res. Config database.yml. Tole je naš fail, kjer mi se povezujemo na našo bazo.
Vidimo, da je še zmeraj skonfiguriran na SQLite 3, da imamo nekaj posebej za development, test in pa production. In lahko jaz kar tole dejansko. Ojoj. Evo ga. Pogledamo, kako gre tale naš bundle. Nam je šel. Zgleda, ko sem dal Ctrl plus, da sem malo povečal pisavo, da mi je sam nekaj zaštekal. Ok, bundle šel čez. In bom jaz tole prepisal s tem, kar sem not prilepil. In gremo pogledati, kaj sem tole not prilepil. Tule na začetku je tako nek... kako lahko mi inštaliramo PostgreSQL, tale gem, tole bom kar zbrisal, ker ne rabimo. In vidim, kaj se je spremenilo, tule nam je dalo adapter za SQLite 3 na PostgreSQL, da imamo nek Unicode encoding. Tole bom tudi zbrisal, ker je sem pač nekaj, da nam pomaga. Tale je število niti, ko jih lahko imamo največ, to puste vse primer izven ranga tega naših tutorialov, sem pač tak je. Evo, tule pa vidimo zdaj nastavitve za development. Development nam pobere najprej vse ven iz defaulta, se pravi, da je adapter PostgreSQL pa encoding Unicode. Tule pa ime baze. Jaz ne bom dal myapp počrtaj development, ampak bom dal blog počrtaj development, ker je to ime mojega projekta. Tu dejte vi neko svoje ime. Tukaj vam piše še pol druge stvari, kako lahko si naredite username pa password. Jaz mislim, da to ne bom rabil, ker imam kar system default username pa password, ampak vi, če ste si naredili posebej userja, bi tukaj napisali username, pa vaš username, pa pol password, pa pol password. Se pravi, to vse od PostgreSQL-a govorim, da se vi lahko loginate noter v vašo bazo. Tule, če bi slučajno imeli bazo, kjer je hosta, ako na localhostu, po defaultu je tako localhost, tako da ne rabite. Po defaultu je tudi že ta pravi port, tako da če ne bote porta spreminjali, lahko tole zignorirate. Jaz bom tole zbrisal, ker sem dal že čez. Tole verjetno ne bote nič spreminjali, tako da lahko tudi zignorirate. Tole tudi ni za nas. Ok, tale upozorilo tudi, ne rabimo se zelo s tem ukvarjati. Tule imamo zdaj naš test environment in vidimo, da nam spet povzame naše default nastavitve. Edin ime baze bomo dal na blok test. Kar je pa zdaj za nas pomembno, je pa tule production. Production je pa to, kar bomo imeli mi na Heroku gor. Se pravi, te nastavitve bojo pa dejansko pomembne. Ajmo imamo grede, lahko bi mi tudi tako uporabljali, da bi imeli na localhostu oziroma na developmentu še zmeri SQLite 3 bazo, na productionu pa PG. Se pravi, mogli bi sam tule default adapter dati stran, pa tule pol adapter SQLite 3 in tak naprej. Samo jaz vam kadarkoli delate v Railsih, dejte imeti isto bazo, ker če ne se bo vam bo dogajalo, da vam na localhostu dela, na productionu pol vam pa ne bo delal. Pač uporabljite isto stvar. Jaz večino projektov zdaj, ko začnem, že po defaultu na začetku takoj nastavim PostgreSQL, sploh ne delam več v SQLite 3, ker je tako bolj enostavno pol, ko daš enkrat nekam na nek host. Ok, tule pa vidimo zdaj komentarje, kar se dejansko tiče našega productiona. In vidimo, da nikoli nočemo imeti sensitive informacij o naši source kodi. To pa zato, ker naša source kodo lahko kdo dobi. Jo damo na GitHub in bo vedno tam. Tudi, če mi pol enkrat ven zbrišemo, bo to še zmeri v našem commit historiju. In se uporablja ena stvar, ko se jim reče environmental variables, spremenljivke okolje, če grobo prevedem. To vidimo tule pod password,
nam po defaultu da env my app počrtaj database počrtaj password. Mislim, da moram jaz my app spremeniti na blok, pa tule spet username bo blok, pa my app bo blok. Se pravi, pozor tukaj, kjer ko copy-pastate, karkoli piše my app, vi spremenite v dejansko ime vašega projekta. Zdaj, verjetno bom jaz mogel nekaj drugega kot blok dati, zato ker to govorim ime projekta, ne ime vaše mape, ampak kak je ime projekta na Heroku. Zdaj bom, če tule na Heroku, grem kar narediti nov projekt, se bote mogli vi registrirati, jaz ladam, ker že tule ni project, dal bom da Evropi. Zdaj, če dam jaz tule blog, blog is not available, tako da bom mogel dati blog, spletniki, evo ga, to pa je available, tako da bom dal tule create app. In bom tule posod, kjer je blog, bom dal blog spletniki, blog spletniki, blog, opa, tule moram pa zvorko dati, blog spletniki, ok. Se pravi, toliko o tem, da rabi biti secure, nam pove, kje lahko to naredimo, ok, super. Če imamo kje drugje slučajno naš database. Ja, tule database URL nam še pokaže, da imamo nekako tekle shranjenega noter v spremenljivki in vidimo, da je tudi tekle, ga lahko nastavimo. Če bi imeli mi našo bazo, ki je drugje hostano, naprimer, čisto konkreten primer, šolske malce, baza ni na Heroku gor, ker hočemo imeti bazo nekje lokalno, prvič zaradi backupov, zato da je blizu, zaradi desktop appov in tak naprej. In je na takle način pol nastavljen database URL na nekaj drugega in pol noter, se pravi, nimamo mi tega URL javno nikjer zapisanega. Tale database URL se mi ne bomo rabili z njim ukvarjati pa ga nastavljati, ker ga imamo, pač na Heroku bo naša baza in nam ga že po defaultu nastavi. In evo, tule imamo mi tale naš app zdaj, ko smo ga naredili. In zdaj, kaj sem govoril o tih environmental variable, vam lahko tule kar pokažem. Če grem pod settings, pa dam tule reveal config vars. Jih še ni zaenkrat. Bom mogel najprej uploadati appa pa boj. Se bomo vrnali malo kasneje na to. Ok. Tale database.yml je zdaj nared. Da vidim, če rabimo še kaj narediti, preden lahko mi create welcome page, to smo že. To smo že. Mislim, da bomo mi počasi že lahko deployal, seveda, ko preverimo, če naša baza dela. Zdaj mi je naš server tole ugasno. Bom tole malo povečil pisavo. Pa bom dal rake db create. Da vidim, če imam žgan, nimam. Bom žgal mojo PostgreSQL bazo. Evo ga. Zdaj vidim tule zgori, imam PostgreSQL zagnan. Pa bom dal rake db create. Da vidimo, če smo vse vrejo skonfigurirali, mi bo zdaj v PostgreSQL naredilo to mojo bazo. Če bo šlo čez. Super, create database block development, pa block test. Se pravi, jih je poimenovalo enako, kot smo mi tule rekli, block development, pa block test. Production nam tu ne naredi, ker pač ve, da mi tule nimamo productiona, dejansko hostinga, ampak sam developamo. Zdaj rabimo še enkrat rake db migrate. Vsi naši podatki, zdaj, ko so bili v bazi, so uničeni, ker smo dobesedno zamenjali bazo, tip baze. In moramo zdaj naše, vse te migracije še enkrat migrirati. En error je bil, pogledamo, kaj je bil. Add user ID to posts. Db, migrate. Add column. Ok.
Točno, se že spomnim, ta error je, se mi skoraj zmeri naredi, ko imam nek nov app. Prej smo lahko tudi kar napisali reference. PostgreSQL ne pozna, kaj je ta reference. In dajmo kar mi skopirati tale error. In nam bo zdaj pokazal, kako rabimo mi to migracijo spremeniti, da bo šlo. Ok. Pravi, gremo narediti na roke. To na, v bistvu tale, tule references, je v bistvu ukrajšava, da nam da nam vse te tri stvari naredi, da jih naredimo mi na roke. Se ne motim, je tole v redu, samo da še preverim tale add, da še preverim tale add foreign key. From table to table, to je v redu, se pravi, kad dodam, ga dodam, pa column, ok, super. Se pravi, smo mu povedali, kaj je foreign key, pa za kjer je dve baze, pa tudi indeksira nam, to nam pa pol pohitri search in tak naprej. In pogledajmo zdaj, če jaz migriram, a nam bo šlo zdaj čez. Super, je šlo. Bom zagnal server še enkrat. Pa ga refreshal. In zdaj bi praviloma mogli biti vsi podatki iz mojega appa zbrisani. Nobenih userjev, nobenih postov, ni česar. Fresh start. Sam verjetno zagnan. Poglejmo, preverimo seveda, če tudi vse dela. Dajmo se registrirati. Samo pika zeleznik. Sign up. Evo, sem se uspešno prijavil. Lahko naredim nov post. Ok. Zanimivo. Se spomnite, preko sem vam razlagal tule, da imamo mi povsod tale post nastavljen. No, odkrili smo eno stvar, kjer ga pa nimamo. Mi tale authorize user poženemo tudi na new. Na new pa mi nimamo auth na post nastavljeno. Oziroma ga nastavimo pol, mi pa poženemo tale naš action before. Se pravi, preden sploh prije na new. Zdaj pa se mi zdi, ko sem rabil še to dodati, se mi pa zdi tale koda malo grda. Tako da bom rajš tole spremenil v only, pa bom dal sam show stran. Se mi zdi takle bolj nadzorno in točno povedano, kje rabimo mi autorizirati user. In zdaj, če jo refresham. Spet mi bo delal new. Ok, create. Moram fill outat, se pravi, da dela. Moj prvi post spet. Živijo svet. Evo ga, stvarimo nek post. Vidimo, da ga lahko editam. Če grem nazaj, ga tukaj vidim. To je to, lahko si uredim profil. Recimo, da pustim samo moje ime. O, pa še taj post naredil, ok. Jaz sem zdaj naprej sam. Se pravi, vse dela. Ok. Zdaj bom pa tudi kar pod git dodal, pa bom vse stagil. Spet. Tole bom dal stran, zato ker tole se mi zdi, da sodi bolj pod drug commit. Tule bom dal prepare app for Heroku. Pa na commit, še boljši message bi bil mogoč migrate to PostgreSQL ali pa kaj tega.
tule bom pa, tole, ko sem pa tole popravil, bom pa dal sam fix override user. Commit. Pa push, evo ga, pushing. Ok. Zdaj smo mi pripravljeni tole dati na Heroku, pa vidi, če bo delo. Tule imamo Heroku git url, tako da bom dal tule Heroku remote. Se pravi, če hoče, da vam tole dela, morate ta Heroku CLI najprej inštalirati. Heroku add remote. Zdaj pa mi damo to tudi gor. Ok. Ja. Jaz bom najprej zdaj... Oziroma ne, se bom lotil na drugačen način, en način, ko je mogoče malo bolj pravilen. Gremo na GitHub. Tole boste zdaj videli še eno prednost GitHuba. Pa najdemo tule ta naš repozitori. Če vi vašega niste devali na GitHub, ga boste zdaj mogli. Pa dejmo mi tule narediti nov branch. Tule, ko imamo branches, dejmo novega, pa bom dal ga production. Ga bom poimenoval production. Evo ga. In zdaj bom jaz tale moj production branch nastavil kot glavni branch. Dal change default branch in ga dal na production. In zdaj, zakaj sem jaz to naredil? Jaz bom vse moje spremembe še zmeri pušil na Heroku na branch master. Ampak ta moj production branch bom pa nastavil, da mi bo avtomatsko, karkoli bo na production branch prišlo, mi bo dal tudi na Heroku. Automatic deployment oziroma continuous deployment se temu reče. In lahko grem jaz zdaj tukaj na Heroku, pod deploy in dam tule connect to GitHub, zberem moj repo name, pa bom dal blog, pa cert, in mi najde blog tutorial 2.20, connect. In lahko zdaj jaz tule dam enable automatic deploy za branch production. In zdaj bom jaz vse moje spremembe zmeri dal gor na master, pol pa tule na GitHubu, ko bom pa jaz res preveril, da na master vse dela, pa bom rekel, ok, sem pripravljen, da dam na Heroku, bom pa naredil nekaj, kar se reče pull request, pa mergil skupaj ta dva branča in bo šlo avtomatsko gor na Heroku. Bom to pokazal pol v naslednji vaji, verjetno, da ne bo preveč vseh stvari hkrati. Poglejmo, če nam je zdaj že kar avtomatsko začelo deployati, ko smo to skonektali. Ne, ni, se pravi, moram jaz dejansko to triggerati nekako. Zdaj pa lahko bi naredil imel push, ampak zaenkrat bom kar tule dal deploy branch. Mi zdaj dejansko tja gor pusha. Evo, če grem tu na overview, vidim build in progress. Lahko dam view build progress. Vidim, da mi je detectal app in mi inštalira zdaj vse te moje jame, ko jih imam trenutno na bazi. Malo bomo počakali, da bo šlo to naprej. Tule v tutorialu so se lotili na malo drugačen način kot mi. Zato, ker so naredili nov app in tak naprej, skratka, lahko si pomagate s tem guidom, ampak ne bote mogli kar copy-paste stvari, ker smo se mi lotili na malenko drugačen način, ampak če pa grete tako tukaj piše tem guidu, pa tudi ni nič narobe. Ok, inštaliraj Webpacker, moramo še malo počakati. Ta čas bom pa si jaz pogledal, connect local app to Heroku git. Vedim, če bo tukaj le not. Heroku create, ne. Heroku git remote, to, evo ga.
Jaz bom zdaj v bistvu skonektil naš app z tem Heroku je appom in bom dal, kaj je blok minus spletnik, ali je spletnik minus blok. Blok minus spletnik. Dal bom Heroku, pa da mi nastavi remote do appa blok minus spletniki. Ker sem že login na not v Heroku, vidim, da mi je naredilo. In zdaj lahko jaz tudi napišem Heroku open, recimo. In bo meni odprlo ta naš app. Vidim zaenkrat, hey, welcome to your new app. In nam še nič ne prikaže, ker se še deploye trenutno. Zdaj pa, zakaj bomo mi to rabili? Ker bomo mi tudi rabili na Heroku gor migrirati bazo. In če tule pogledamo tule o getting started with Heroku, zatem, ko bomo pušali, bomo mi rabili dati Heroku run rake db migrate. In če mi ne bi tule napisali tegale Heroku git remote a minus blok spletniki, če bi jaz napisal pol tule Heroku run rake db migrate, on ne bi imel pojma, na kjer app mi ne to gre. In zdaj na tak način smo mi sam povezali tale naš app z dejansko Heroku repozitorijem. Zmeri dela. Ok, praviloma moramo pol, če nam uspešno deploye, sam še emigrirati in pol bi praviloma moglo vse delati gor. Če smo seveda vse naredili že iz prve prav, kar se ne bi bilo neobičajno, če ne dela vse kar iz prve, no, tako bom rekel. Je pa res, da pol, ko enkrat ti postaviš to gor, pušaš, je res vse izjemno preprosto. Sam pač dobesedno pušate na Heroku, na branch production in vam bo avtomatsko zbildalo vse. Evo, jami so šli čez. Zdaj vidim, da nam od tega našega webpackerja Yarn inštalira, pa prikompajla assete. Bomo še to mogli malo počakati. Pa ne skrbeti, sam ta prvi push je toliko dolgi ostali. Ostali gremo hitrejši, zmeri je par minut za počakati, ampak ni tako do. Ok, mislim, da je zdaj že proti koncu. Done. Evo ga, super. Zdaj še samo malo počakamo, da nam dejansko gor rukne vse skupaj pa deploye. In je kartulo odprto. Zdaj, kot vidite, ime URL-ja ti da pol ime appa.herokuapp.com. Imate seveda tudi opcije, da svoj DNS nastavite, ko imate svojo domeno in tako naprej. Avtomatsko vam tudi da na HTTPS, kar je super. Evo, deployed. Zdaj, če mi refreshamo, nam more vršiti error. Ok, to je v redu, ker še nismo migrirali baze. Ampak zdaj, ko pa mi poženemo tole migracijo, vidimo, da se nam skonekta gor, naredi malo drugačko, pa ko mi to lokalno zaženemo, sam rake db migrate. Mi lahko na Heroku jo zaženemo kjer okoli isto komando, ko pri nas na Railsih, s tem, da moramo sam prej napisati Heroku run. Se pravi, jaz bi tu lahko napisal Heroku run Rails console, pa bi lahko pol direkt v Heroku konzoli delal. Vidim, da mi je noter migriralo vse. In gremo refreshati, da bo šlo. Yes, dela, super, sem prav vesel iz prve dela. Torej, tako sem rekel, Heroku run Rails C, recimo Rails konzola. In lahko tudi tako delam direkt na konzoli noter na Heroku, na production, kar vam odsvetujem seveda, ne delati direkt na bazi, na production. Gram proba, da je, če dejansko dela sem registriral. Ime bom dal kar samo, ne samo železnik. Password. Pa dejmo takle. Ta prvič nam bo zmeri malo dlje mlelo, vidimo, tudi če ni error, ja, zato, ker ta prvič, ko vidiš eno, greš na eno stran, ti more
zmleti stvari skupaj, skompajlati, ampak pol naslednjič, ko pa ti to odpiraš, bi moglo pa zelo hitro iti. Evo, zdaj tole vidim, da se mi odprla konzola, bom kar ven šel. Ni fajn delati na productionu gor, direkt na podatkih. Zelo hitro kaj uničiš. Ok, malo dolgo tole mleje, da bo šlo vredo čez. Prema na drugem tabu. You are already signed in. Ok, čudno. Logino bo šlo. Ja, mogoče zato, ko je prvič res to naredilo, gremo narediti nekno post. Živijo svet. Vidimo, da bo validacija še zmeri delala. Naredim post, ga lahko editam. Updateam. Ok, super. To je to. Uredi profil. Dela. Fajn je, ko prvič gor. Pušate, da malo poklikate, da vidite, če vse dela tako more. Ok, bom za vsak slučaj naredil še en nov test account. Da vidim, če je bila to samo neka anomalija, res prvič, ali danes, ko gre kaj narobe v našem appu. Sign up. Ok. Tudi tule, če dam zdaj edit, vidimo, da bo varnost še zmeri delovala. Cool, odlično. Pa to zaključi naš tale tutorial. Kakor vidim, koliko je bilo tole 50 minut, 52 minut, super. Smo časovno še kar v redu spoglede na to, da smo en tutorial pa pol rabili strnati notar. Nič narobe, če ti imeli kakve probleme tukaj, spod zato, ker morate sami naložiti če bazo, ko vam nisem pokazal in tako naprej. Pišite mi, če bojo kakvi problemi, sem potrudil, da vsakmu pomagam. Naslednjič mislim, da bomo šli kar na dodajanje bootstrapa. Da dodamo zram nek design, si pogledamo še kakve cool rails helper in tako naprej, naprimer, če jaz zdaj tule naredim nov post, pa tule noter napišem ful velik teksta. Podam tukaj create post, mi ga tukaj izpiše, ampak tukaj na prvi strani imam pa zdaj ful velik, recimo bi se lahko tole ukrajša z nekim ful simple funkcijem, kako lahko jaz datum prikažem v našem formatu ali pa sformatiram datum, da je samo recimo ure in minute ali pa celo, da je prikazano koliko časa nazaj bilo nekaj. Pač res take uporabne stvari, ko jih že res spolnujejo, da ne rabimo mi nekaj funkcij na roke iti pisati. To si ima pogledali. Malo bolj pogledali, da vam še demonstrirali, kako dejansko dela ta continuous deployment, da ko jaz nekaj gor pušem, kako to dejansko dela v praksi. Da ne bo kar nekaj vse v teoriji. Pol zatem, ko imamo pa to naredo, pa v bistvu sam še dodamo komentarje in je to to. Se pravi, v naslednjem tutorialu si pogledamo dizajn, kakve cool funkcije, tutorial zatem pa komentarji in je to to in bo naš blog končan. Hvala vam, da ste tole pogledali, pa čim več sreče pri deployanju vaših lastnih appov.